V Sloveniji pogosto rečemo, da lahko v enem dnevu zajtrkujemo v Alpah, kosimo v vinogradih in večerjamo ob morju. Ker so razdalje majhne, lahko res v 2 urah vožnje pridemo iz enega kulinaričnega sveta v povsem drugega. To je ena naših največjih posebnosti. Ena največjih posebnosti naše dežele. Ja, Slovenija je res majhna, a na krožniku je presenetljivo velika. Vsaka pokrajina ima svoj glas. Morje govori o soli in ribah, gore o siru in žgancih, Kras o pršutu in vinu, ravnice pa o bučnem olju in kruhu. V mesecu slovenske hrane se drugi teden v Connect with Slovin podajamo na kulinarično popotovanje po 4 slovenskih gastronomskih svetovih. Zato vam za začetek želim predstaviti spletno stran, kjer najdete veliko uporabnih podatkov o tej temi. To je spletna stran I Feel Slovenija. Spoznajte okuse Slovenije. Na strani najdete tudi angleško različico, jaz bom prebrala slovensko. Kaj pravi? Spoznajte okuse Slovenije. Okusite značilne jedi, živila in pijače Slovenije, kjer so okusi tako različni kot pokrajine. Okusi ob morju niso enaki kot med alpskimi vrhovi. Panonska nižina ponuja druge okuse kot Kras. Kamorkoli greste, povsod lahko odkrijete, kako se narava in kultura tu že od nekdaj družita na krožniku značilnih lokalnih jedi. Kar ponuja narava, se v kuhinji spremeni v okuse, po katerih si boste Slovenijo zagotovo zapomnili. Tako, v slovenskih kuhinjah prisegamo na sveža živila in poznamo njihovo pot od njive do krožnika. Raznoliko okolje nam radodarno streže raznovrstne produkte, ki jih vrhunski šefi vključujejo v svoje stvaritve. Jedi radi popestrijo z divjimi rastlinami, najbranimi v naravi. Slovenska kulinarika temelji na lokalni dediščini in lokalnih sestavinah. Tukaj se lahko naročite na novice z okusom. Potem pa značilne jedi, živila in pijače slovenske gastronomije. Teh je več kot 400, so predstavljene v gastronomski piramidi skozi 24 gastronomskih regij Slovenije. To so torej vse jedi, vseh časov in vseh družbenih skupin. V vrhu piramide so značilne jed, živilo in pijača, ki regijo najbolje predstavljajo. Tako izgleda Slovenija. In imamo Slovenija, najprej alpska Slovenija na severu, potem mediteranska, kraška Slovenija na zahodu, osrednja Slovenija tako v sredini in na jugu ter termalna panonska Slovenija na vzhodu. Kaj pravi spletna stran naprej? Kjer med vrelci zdravih voda zorijo žita. Zvezda naše vzhodne regije, termalne panonske Slovenije, je štajersko prekmursko bučno olje, ki je vpisano v Evropski register zaščitenih kmetijskih pridelkov z zaščiteno geografsko označbo. To temno zeleno olje izjemnega okusa je stalnica kulinarike ter teh koncev, saj ga najdemo celo v sladicah. Značilna pijača tod je naravna mineralna voda, ki nesramežljivo priteka iz globočin, značilni predstavnik jedi pa so pogače severovzhodne Slovenije. Raznotera žita in moke širnih polj teh krajev so osnova za številne pogače, gibanice, kvasenice, postržjače, zlejvajke in druge testene jedi. Najbolj znana je prekmurska gibanica, tradicionalna jed, ki je pravo razkošje okusov, sestavljena iz dobrot celega leta. Se strinjam popolnoma. Torej, Ljubljana in osrednja Slovenija. Tukaj je zemljevid. Kaj bomo našli tukaj? Kjer se srečajo vse strani neba za nastanek nečesa čisto novega.
Na stičišču slovenskih regij se prepletajo tudi njeni okusi, prisotne pa je veliko samosvoje kulinarike. Ajdova kaša je predstavnik te pokrajine. Nekoč hrana kmetov je danes med najbolj iskanimi živili, vsebuje odlične hranilne vrednosti, jedo jo lahko tudi tisti, ki se izogibajo glutenu, zato se velikokrat znajde na jedilniku vseh, ki se želijo prehranjevati dobro in zdravo. Orehova potica, simbol slovenske kulinarike, je tipična jed in pivo, pijača regije Ljubljana in osrednja Slovenija. Izvirna sladica, ki je v postopku pridobivanja torej zaščite Evropske unije, kot zajamčene tradicionalne posebnosti, je najbolj razširjena in popularna z orehovim nadevom. Pivo in varjenje tega je to doma že stoletja. To omogoča tako obilica kakovostne vode, kot tudi nasadih hmelja slovenskih avtohtonih sort. Potem smo imeli mediteransko kraško Slovenijo. Kaj bomo izvedeli o tem delu? Kjer ribe dela morje, pršut pa burja. Iz morja pridobivamo ročno pridelano piransko sol in solni cvet. V tradicionalnih solinah na slovenski obali solinarji iztrgajo morju sol na prav tak način, kot pred 700 leti. Sol ni mleta in rafinirana, v povprečju pa ima bogatejšo mineralno sestavo kot druge soli. Tipična jed te regije je piranski brancin in tipična pijača rebula. Po najvišjih prehranskih standardih in na temeljih vrhunskega strokovnega znanja gojeni brancini v Piranskem zalivu so se uveljavili v številnih vrhunskih kuhinjah tudi zunaj Slovenije. Rebula, skoraj pozabljeno sorto, so briški vinarji dvignili na piedestal in iz nje naredili kraljico svojih vinogradov, kar vsako leto obeležijo z mednarodnim dogodkom Brda Home of Rebula, torej dom rebule. Ta pa je skupaj s Šiponom odgovorna za največ slovenskih platinastih in zlatih medalj, pa tudi regionalnih in mednarodnih trofej na najpomembnejšem ocenjevanju vin na svetu. Alpska Slovenija. Se pravi, Alpska Slovenija na severu Slovenije. Kaj nam prinaša? Kjer se dobre jedi spogledujejo s pašnimi planinami. V vrstku Alpske Slovenije med najbolj značilnimi jedmi najdete kranjsko klobaso z enako recepturo že nekaj stoletij, žgance ter kislo zelje in repo. Naravno kisana zelje in repa še posebej pozimi bogatita tako vsakdanje kot praznične jedilnike, kot priloga ali kot sestavina samostojnih jedi. Glavna jed ali priloga so lahko tudi ajdovi ali koruzni žganci, ki so bili nekdaj izjemno pogosti na krožnikih lokalnega prebivalstva. Misel iz 19. stoletja celo pravi, da so žganci steber kranjske dežele. Tipično živilo alpske regije je postrv. Najsi bo soška ali bohinjska, iz rek ali iz jezer, na žaru ali od cvrta, postrv je prava gastronomska poslastica. Gorenjski tepkovec, pijača v vrhu piramide, ima slovensko zaščito geografske označbe. To odlično domače žganje je destilat iz hrušk stare sorte imenovanih tepka. Tako. Kaj še najdemo? Stoletne recepte in domače gastronomske poslastice. Okusite še več. Si bomo najprej zdaj pogledali takole, bolj podrobno Alpsko Slovenijo. Okej, Alpska Slovenija pravi tako, kjer so okusi tako različni kot pokrajine. Torej, ob morju jeste drugače kot med alpskimi vrhovi, Panonska nižina ponuja drugačne okuse kot Kras. Kamorkoli greste, povsod lahko odkrijete, kako se narava in kultura tu že od nekdaj družita na krožniku značilnih lokalnih jedi.
Kar ponuja narava, se v kuhinji spremeni v okuse, po katerih si boste Slovenijo zagotovo zapomnili. Torej, tukaj imamo razdelek Alpska Slovenija. Katere so jedi? No, pojdimo po vrsti. Na vrhu najdemo, kaj so to, rateški, kocovi in špresovi krapi. V Ratečah poznajo dve vrsti testenih žepkov ali krapov. Nadev kocovih krapov sestavljajo kuhane in zmlete suhe hruške, nekaj medu in cimeta. Špresovi krapi pa imajo nadev iz skute ali špresa in koruznega zdroba. Nekatere gospodinje dodajo v nadev še proseno kašo, prepraženo čebulo, zaseko, cimet in drobnjak. Na Gorenjskem so priljubljeni tudi ajdovi krapi, testeni žepki iz ajdovega testa, ki jih nadevajo s skuto ali mlezivom. Potem imamo tukaj čompe s skuto. Čompe so le eno od 132 poimenovanj krompirja v Sloveniji. V Soški dolini jih kot čompe od 19. stoletja pripravljajo kuhane v oblicah in z okusno skuto. V Bovcu vsako leto pripravijo turistično prireditev Čomprska noč. Kaj je bohinjski mohant? Posebna vrsta pikantne skute ali sira iz kislega mleka, ki dozori v lesenih čebrih ali dežah. Zorenje je hitrejše v poletnih mesecih, zato izdelujejo mohant iz polnomastnega, pozimi pa iz posnetega mleka. Ta izjemna slovenska delikatesa ima evropsko zaščito označbe porekla. Potem tukaj najdemo zgornjesavinjski želodec, pa tepkin kompot. Kaj je tepkin kompot? Nekoč zelo razširjena sorta hrušk, iz katerih kuhamo okusen kompot, bogati tudi prigrizke s sirom in skuto, nadeve za štruklje in mnoge druge jedi. Njihov sloves ohranja tudi gorenjski tepkovec. To je naravno sortno žganje z geografsko označbo. Potem imamo tukaj bohinjsko zaseko suho klobaso, soška postrv v ajdovi ali koruzni moki. Bistra reka Soča je domovanje izvirne soške postrvi, ki je izjemna gastronomska poslastica. Pripravljajo jo povaljeno v ajdovi ali koruzni moki in ocvrto, zelo okusno je tudi s pršutom. Potem imamo sir tolminc in bovški sir. Srna po bohinjsko. Kaj so kobariški štruklji? To je vrsta kuhanih, zabeljenih testenih cmokov ali žepkov z nadevom iz drobtin, surovega masla, orehov, rozin in dišavnic je značilna praznična jed. Njim podobno jed navaja kuhar oglejskega škofa že v 15. stoletju. Kaj pa je pohorski lonec? To je okusna zelenjavno-mesna enolončnica, ki jo ustvarila kuharica Darinka Orlačnik iz leta 1996 na Zreškem Pohorju. Na Zreškem Pohorju vsako leto ob koncu julija pripravijo kulinarično prireditev praznik pohorskega lonca. Kaj imamo še v alpski Sloveniji? Ajdovi in koruzni žganci. Najbolj množična vsakdanja jed alpskega in osrednjega dela Slovenije so bili žganci. Misel iz 19. stoletja pravi, da so steber kranjske dežele. Žganci ali drobljenci so lahko glavna jed ali priloga k enolončnicam, sladkemu in kislemu mleku ali jogurtu. Okusni so tudi z jajci ali kislim zeljem in repo. Potem tukaj imamo kislo zelje in repa. Tolminska frika. Tolminska frika, kaj je to? Domovina frike ali ocvrtega sira je Karnija.
Od tod se je jed razširila tudi na Bovško, kjer jo pripravljajo s krompirjem, sirom in slanino. Na območju Trente jo pripravljajo s sirom, polento, slanino in jajci, na planšarijah Soške doline pa s krompirjem, sirom, slanino, jajcem in čebulo. In seveda blejska kremšnita, posebnost gastronomske ponudbe Bleda od leta 1953. Sladico sestavlja listnato testo z vaniljevo kremo, tanjšo plastjo stepene sladke smetane in na vrhu še plast listnatega testa s sladkornim posipom. V hotelu Park na Bledu so do jeseni leta 2011 pripravili že 11 milijonov originalnih blejskih kremšnit ali rezin. Kaj imamo še v alpski Sloveniji? Kranjsko klobaso smo povedali. Gremo na vrh. Naslednji del Slovenije, mediteranska in kraška Slovenija. Da vidimo, kako težko poziram maslino. Frtalja ali fritaja, jajčna omleta, potem mineštre, figov hlebček. Ena od prehranskih tradicij Istre je tudi izdelovanje hlebčkov iz posušenih fig. Fige se narežejo in z grozdnim sokom zgnetejo v gosto maso. To oblikujejo v hlebčkih, ki jih sušijo na soncu, pokrite z lavorjevimi listi najmanj teden dni. Hlebčki so potem primerni za hrambo in uživanje tudi več mesecev. Zanimivo. Potem imamo kraška šelinka. Kaj je to? Šelin, kraško narečno poimenovanje aromatične zelene, ki je ena od stalnic v zelenjavnih jedeh kraške kuhinje. Klapavice ali pedoči, školjke, kraški pršut, kraški zašink, kraška panceta, fritole in kroštole, to so sladki ocvrtki testa, poznani tudi kot miške, ki so značilna božična sladica. V testo ponekod dodajo tudi rozine. Kroštole ali hroštole pa so ocvrto krhko pecivo, ki ga sicer poznamo tudi pod imenom flancati. Značilna praznična sladica, ki je bila v Istri najbolj značilna za pustno obdobje. Potem imamo tukaj bakala na belo ali rdeče, okusna hladna jed na mast ali priloga k polenti. Osnovo predstavlja posušena polenovka, torej riba, in je zelo značilna jed za božično vigilijo in ob pokušanju novega oljčnega olja. Potem imamo tukaj joto, kraška, vipavska ali istrska. Poznamo 3 vrste te enolončnice, ki sicer izvira iz Karnije, a so jo na Krasu v Vipavski dolini in v slovenski Istri prilagodili lokalnim prehranskim potrebam. Kraško joto pripravljajo iz kislega zelja in krompirja, vipavsko iz kisle repe, pa tudi zelja, ohrota ali pesenih listov in istrsko brez krompirja. Potem imamo tukaj goriška gubanca, še ena značilna praznična sladica mediteranskega dela Slovenije in sosednje Furlanije, Julijske krajine v Italiji. Je starejša razvojna sorodnica slovenske potice, od katere se razlikuje tudi po tehnologiji in obliki, saj nima sredinske luknje in je polžasto zvita. Potem imamo polento. Evo, od leta 1991 v Ozeljanu pripravljajo praznik polente. Kaj imamo še? Kalamari, torej lignji in piranski brancin. Naslednji delček Slovenije, Ljubljana in osrednja Slovenija. Kaj dobrega jejo tukaj? Na jugu, v Beli krajini, poznajo belokranjsko pogačo. Jed, ki nikoli ne režemo, temveč lomimo z rokami, je posuta s soljo in kumino.
Okusna pogača z evropsko zaščito tradicionalne posebnosti je nastala pred stoletji ob združevanju medkulturnih razlik na območju Bele krajine. Potem v okolici Ljubljane so jedli ocvrte žabje krake. Žabje krake so ocvrli v panadi ali jih pekli. To je še danes mestna prehranska posebnost, stalnica tudi v ponudbi gostilne pri Žabarju. Potem imamo torta Ljubljana. Zgodba pripoveduje o kuharju, ki je z izjemno sladico razveselil Graščakovo hčer in jo tako dobil za ženo. Na poročni gostiji so 7 dni in 7 noči jedli le torto, ki je še danes temeljna značilnost sladke ponudbe v Ljubljani. Evo, simbol slovenske kulinarike je potica. Z različnimi nadevi namazana pogača, ki je kot zajamčena tradicionalna posebnost v postopku zaščite pri Evropski komisiji. Izvirna sladica, ki so jo na vse konce sveta zanesli slovenski izseljenci, je prava ambasadorka Slovenije. Prve omembe nekoč predvsem praznične jedi segajo v 16. stoletje. Potica se z različnimi sladkimi in slanimi nadevi prilagaja različnim letnim časom in prazničnim dnem. Najbolj razširjena in popularna je slovenska potica z orehovim nadevom, zaščitene pa so tudi potice z orehovim nadevom z rozinami, s pehtranom ter s pehtranom skuto. Kaj potem še najdemo? Vodnikova solata. Kakšne so sestavine? Motovilec, trdo kuhana jajca, rdeča pesa ter cvetača. Potem velikoplaninski trnič, sirni hlebčki iz ostanka sirne grude. Značilni darovi pastirjev z Velike planine njihovim dekletom, prijateljicam in soprogam po vrnitvi z letne paše v Kamniških planinah. Idrijski žlikrofi z bakalco. Teseni cmočki, nadevani s krompirjem, čebulo, ocvirki in začimbami, so značilna jed rudarskega življenja v Idriji s prehoda 19. v 20. stoletje. Pripravljajo jih z omako bakalco iz koštrunove ali zajčjega mesa, tudi zabeljene ali z golažem. Kakšno ljubljansko kosilo? Kuhan goveji jezik, goveja juha, goveji rep iz juhe, pražen krompir, ljubljanske skutne palačinke s pehtranom. Potem imamo leteče žgance tukaj. Duhovito, ironično poimenovanje jedi delavcev v nekdanjem mestnem pristanišču ob Ljubljanici v 17. stoletju. Jed pomeni ocvrta piščančja bedra in perutnice. Njeno poimenovanje pa je povezano z najbolj vsakdanjo in množično močnato jedjo žganci, ki je bila pogosto izraz revščine in celo preživetja. Potem imamo štruklje, skutni, jabolčni, pehtranovi orehovi in šmarnogorski ričet. Kuhana ječmenova kaša z zelenjavo in prekajenim svinjskim mesom je sloveča jed v gostilni na vrhu Šmarne gore. Ta je visoka 669 metrov in je priljubljena izletniška točka na obrobju Ljubljane. Tudi sicer velja ričet ali ječmen za eno najbolj množičnih jedi v Sloveniji. Okay. In imamo še termalno-panonsko Slovenijo, vzhodno Slovenijo. Kaj okusnega najdemo tukaj? Najprej bograč. V Prekmurju od leta 1950 vrsta golaža iz 3 vrst mesa, krompirja in dodatkom gob v jesenskem času. Ime jedi izvira iz madžarske besede za kotel, v katerem so pastirji kuhali mesno enolončnico. Največje tekmovanje v kuhanju bograča pripravljajo v Lendavi.
Potem imamo tukaj prekmursko šunko, prekmurske koline, na katerih delajo klobase, krvavice, svinjski želodec, tako naprej. Prleška tunka, zabel in črni kruh. Pisna pričevanja o tem odličnem konzerviranem svinjskem mesu v zaseki so že od druge polovice 15. stoletja. Ime je povezano z načinom izdelave, saj je treba kakovostne kose svinjskega mesa potopiti, zadelati, torej tunkati v zaseko ali zabel. Štajerska kisla juha. To juho opisujejo sami presežniki, saj naj bi bila čudežno zdravilo za neprespane in alkoholno čezmerne noči. Najpogosteje se ta juha kuha ob kolinah, pripravljajo tudi na poročnih gostijah, ko jo ponudijo svatom kot znamenje, da se veseljačenje zaključuje. Potem imamo tukaj kozjanski kopun, rajhov langaš, to je madžarska jed iz ocvrtega testa. Potem imamo kozjansko orehovo potico, prekmurska gibanica je najbolj razpoznavna in popularna slovenska praznična sladka pogača, v kateri si med plastmi vlečenega testa sledijo okusni jabolčni, skutni, orehov in mahov nadev. V Prekmurju so uvedli sezonski delavci, ki so hodili na delo v Slavonijo in Vojvodino. Potem imamo tukaj vrtanek, obredni kruh, dodole, krompirjevi žganci, tudi iz madžarščine. Verjetno sem izgovorila narobe, Prekmurci, popravite me. Potem imamo tukaj ajdov krapec, to je pogača iz tankega ajdovega testa, obloženega s skuta in kislo smetano, to je posebnost Prlekije in delno Slovenskih goric. Potem imamo prleško gibanco. Kaj imamo tukaj? 7 plasti vlečenega testa, nadev iz skute in kisle smetane. Bujta repa je najbolj popularna enolončnica v Prekmurju. Iz česa je? Naribana repa, masni deli svinjske glave, vratu in narezana svinjska koža. Bosman, obredni kruh za srečo v zakonu. Podarili so ga tudi ob rojstvih in krstih otrok. In še martinova pečena raca ali gos z mlinci in rdečim zeljem. Ena od najbolj značilnih jedi za praznovanje martinovega, ki je od 70. let 20. stoletja značilno praznovanje, povezano z novo vinsko letino. Jed pripravljajo po celi Sloveniji in je tako rekoč obvezna sestavina praznovanja, ki traja od enega dneva do 2 tednov. Evo, tako pravi. Fil Slovenija, spletna stran. Lahko si poskusite še druge. Lahko okusite še druge spletne strani tukaj za vinarje. Imate različne restavracije in tako naprej. Jaz bom končala zaenkrat, za začetek je bilo dovolj. Na zdravje in dober tek.